Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. V Kranju se je za položaj župana borilo 6 kandidatov. Matjaž Rakovec, SD, Ivo Bajec, SDS, NSI, SLS in Zeleni, Aleksander Svetel, Več za Kranj, Zoran Stevanovič, Resnica, Srečko Barbič, Gibanje Svoboda in Igor Velov, Lista za razvoj Kranja. Kranjski županski kandidati so se po zaprtju volitev začeli zbirati v volilnih štabih v središču mesta, kjer so skupaj v družbi podpornikov pričakali izide volitev. Kranjčani bodo tako še enkrat odšli na volitve. Drugi krog županskih volitev se tako obeta v mestni občini Kranj med kandidatoma Matjažem Rakovcem, ki je prejel 48% in Ivom Bajcem 19%. Ostali kandidati so dobili bore malo glasov. Ob današnjem dnevu velja povabilo na volitve na drugi krog. Ja, to je bistvo. Že tako slaba udeležba v tem delu. Potem vemo, da drug teden je referendum, potem sledi še naše volitve 4. decembra skupaj z referendumom na Planini, tako da bo kar zahtevno za volivce. Jaz upam, no, da se bodo udeležili tega drugega kroga županskih volitev in tako kot pred 4 leti dejansko volili zame, tako da nadaljujemo tisto delo, ki smo si ga zastavili pred 4 leti, kot sem dejal, potrebujemo najmanj 8 let za to, da realiziramo vse tiste projekte. Danes odhajate zadovoljni? Ja, sem zadovoljen. Mogoče malo grenkobe, ker je res malo zmanjkalo do 50+. Sem pa izredno zadovoljen, saj tako prvi podatki kažejo z listo. Že dolgo ni bila tako uspešna, tako da hvala ekipi, ki je stala tukaj za mano in res hvala volivkam in volivcem, da so prepoznali našo dodano vrednost za mestno občino Kranj. Bajec, ki je prav tako kandidiral že pred 4 leti, je zadovoljen, da je bila volilna kampanja tudi tokrat mirna in korektna, ter se je vsak kandidat osredotočil na svoj program. Seveda sem zadovoljen in najprej se moram zahvaliti vsem volivcem. Vsak glas mi pomeni veliko, najlepša vam hvala, volivci. Videli ste po televiziji, videli ste na radiju, povsod. Imamo svoje programe, jaz in Matjaž. In gremo naprej, vsak zagovarja svoj program in upam, da ga bo tudi naredil, kdorkoli bo zmagal. Ja, udeležba je bila malo slabša kot pred 4 letem, ampak jaz mislim, da čez 14 dni bodo volivci videli, razložili bomo svoje programe, povedali, kaj bomo naredili in mislim, da bo udeležba mogoče še boljša kot zdaj. Kot je povedal aktualni župan Matjaž Rakovec, je zelo zadovoljen, predvsem zato, ker mu občani zaupajo in prepoznajo, da so res naredili velike premike v občini, ne samo v središču, ampak predvsem na obrobju Kranja. Zakaj ste oziroma boste najboljši župan? Ker uresničujemo tisto, kar obljubimo, ker delamo pošteno, ker zadnja 4 leta nismo imeli nobenih afer in jih tudi ne bomo imeli.